Družinska ustava je nek dokument v družinskem podjetju, ki določa način odločanja v družinskih podjetjih, kadrovanja, nasledstva in tako naprej. Skratka, neka generalna določila, ki so dolgoročna in veljajo v družinskem podjetju, je pa pomembno vedeti, da je to na nek način gentleman's agreement in to ni pravno zavezujoč dogovor. Kar nekaj teh točk, ampak načeloma je lahko družinska ustava zelo kratek dokument. Pomembno je, da se dogovoriš, kakšne so ključne vrednote v podjetju, kakšen je način vodenja, kako se kadruje v družinskem podjetju, kakšen je način odločanja in pa kako je z investicijami v družinskem podjetju. Družinska ustava v našem primeru ima kar pomemben vpliv na poslovanje. Imamo jo že 3 leta in zadnje 3 leta beležimo dobre poslovne tudi rezultate. Zakaj? Zato, ker družinska ustava je samo zaključek nekega temeljitega pogovora o dolgoročni strategiji, o viziji podjetja in ko je vse to razjasneno, je družinska ustava samo neka formalnost, ki pa je pomembna tudi za uspeh podjetja.